prostori vedno spreminjajo obstoječ prostor. Je pa sigurno, lokacija je tista, ki pove. Mostograditelja Viktor Markelj in Marjan Pippenbacher. Most je za mene povezava med ljudmi. Njuni mostovi premoščajo reke širom sveta. Mostovi na slikah neba. V četrtek ob 21.10 na prvem programu Televizije Slovenija. V Mercatorju lahko pike zdaj zbirate še hitreje. To sredo izkoristite dvojne ali celo trojne pike. Zbiraj, prihrani, pika. Ali pogrešate čarobni občutek novih oblačil? Pervol jih obnovi. V samo 10 pranjih. Novo? Ne, oprano s Pervolom. Novi Pervol Dark Bloom s čudovitim vonjem. Preizkusi zdaj. Philips Air Fryer Kombi poskrbi, da je vaš vsak dan hitrejši, bolj zdrav, okusnejši. Odkrijte tehnologijo Rapid Combi Air s Philips Air Fryer Kombi. Izberite vodilno znamko cvrtnikov na vroči zrak. Izberite Philips Air Fryer. Ali veš, da lahko Gams pomladi tvoje sklepe? Swiss Gums za sklepe, hrustance in kosti. Bomo pomladili sklepe? Seveda! Swiss Gums, edinstvena sestava za sklepe v gibanju. Počutili se boste 10 let mlajše. Preizkusite 30 dni brezplačno. Naročite samo na 08-200-77-70 ali na swissgums.si. Hej, samo preizkusi pril. Novi pril brez napora odstrani tudi 48 ur zasušene madeže. Za popolno čistočo. Preizkusite novi pril proti madežem, zasušenim tudi do 48 ur. Kar iščete, hitro najdete. Popolnoma samodejni espresso kavni aparat Philips sedaj že za 299 evrov. Nakupujte z nasmehom na mimovrste.com. Ni ga boljšega od malo nežnosti. Milka Choco Brownies, narejeni z nežno čokolado iz alpskega mleka. Če nekaj delaš zase, poskrbiš, da bo res dobro. Z ljubeznijo pridelano lokalno sadje in večkrat skrbno kontrolirana kakovost zagotavljata, da na naše mize pride slovensko sadje najvišje kakovosti. Poiščite ga pod znakom Izbrana kakovost Slovenija. Najboljše imamo doma. Marlenka, medeni snek iz Marlenke. Hej, samo preizkusi pril. Novi pril brez napora odstrani tudi 48 ur zasušene madeže. Za popolno čistočo. Preizkusite novi pril proti madežem, zasušenim tudi do 48 ur. Mami, zavrtiva Oreo. Krema na levi, ti se odločiš, kaj bova oblekli. Krema na desni, mi se odločiva, kaj boš ti oblekla. Obvestili bomo centralo in smo vsi na isti strani. Oreo, trust the twist! Kar iščete, hitro najdete. Sušilni stroj Gorenje s toplotno črpalko in zmogljivostjo do 8 kg za samo 499 evrov. Nakupujte z nasmehom na mimovrste.com. Ali pogrešate čarobni občutek novih oblačil? Pervol jih obnovi. V samo 10 pranjih. Novo? Ne, oprano s Pervolom. Novi Pervol Dark Bloom s čudovitim vonjem. Preizkusi zdaj. Les je čudež narave. Je ključen pri obvladovanju podnebnih sprememb in je naše največje bogatstvo. Les je naša tradicija in naša prihodnost. Samo v sredo, 18. septembra, hit dneva pri najboljšem sosedu. Mleto goveje meso le 2,79 € ali kar 20% ceneje. Samo to sredo v Mercatorju.
Za Tino v življenju največ štejejo družina, ljubezen in prenos tradicije iz roda v rod. Zato za svoje najdražje vedno izbira le najboljše. Moja izbira je lokalno meso. Vsak kos govejega mesa izbrana kakovost Slovenije lahko preverimo vse do rejca.